dal sem pa najprej mini apelo na eno tako na pol športno furo, zdaj grem pa do frenda, ki se ukvarja z v bistvu lep folije čez avtomobile, pa nalepke, pa vse te fore, ki sem zraven pašajo. Zdaj, če jaz Klemna kaj poznam, telefon ti prid z mano. Ima zihar kakšen stroj v garaži, drugače sem pa k njemu prišel zato, da mi naredi ene nalepke, pa še ene nalepke. Pa kje si ti? Stari, kaj imaš tole? M6 pa smo polepili v prozorno folijo. Klemen pravi, da so te prozorne folije zadnje čase en tak dost velik hit. Pa tako je, da boj, da če nekaj popraskaš, da če pol vse skupaj malo pogreješ s fenčkom, da se tiste praske lepo zalijejo. Pa majster je rekel, da lahko tudi zvročo vodo, ne rabi fen. Pa le, kaj sem najdol, le za to. Če jaz kar takole naredim. A veš, kaj piše? Veš, je zmeri lepo vidjeti, če je v kakšnem hudem avtu tudi kaj slovenskega znanja. Fantje, vi pa puncem razložite, kaj točno je tole. Kaj pa ključe kot BMW-ja, a? Lepo v takem mehnem M-performance žogcu. Glavno, kje smo že ostali pri nalepkah? Klemen je D-man za te stvari, tako da mi bo zrihtil na par teh zadevc, ko mi folk non-stop govori, kaj pa če bi ti ta svoj ksiht pa svoj logo imel kdaj na kakšni taki mehni nalepki, da kdaj komu kaj daš, pa tako naprej. Veš, jaz mislim, da bo kmar en čela bi vam pogledal. Evo ga. Veš, to so pa moji otroci. Zdaj pa, če že imamo ta avto tukaj, zakaj pa ne bi sprobal, kako se sliši cold start pred čist, ampak res čist novo M6? Zdaj pa vse, kar rabim narediti, je pritisniti tisle gumbek tamle. Klemen, thanks, se vidimo. Ajde, čau. Ajde, čau. Tako zdaj pa minija menam. Za Astro. A veš, je tako, da je bilo ogromen že enega povprašovanja po tem avtu, pa sem rekel, dobro, ne? Pa ne more pol komu 3 minuta ostati brez sladkokislih Astre. Prva sladka so definitivno vozne lastnosti. Recimo makadam, po katerem se vozim, je poln luken. Mislim, ker če se cesta imenuje cesta oprot, pol veš, da je to orenk makadam. Ampak folk, jaz vam povem, Opel je podvozje tega avtomobila tako poštimo, da jaz v tem trenutku, v tem segmentu, ne vidim veliko avtomobilov, ki bi lahko te Astre konkurirali. Uglajenost, način blaženja, zvočna zatesnjenost kabine, vse skupaj je na izredno visoki ravni. Veš, ta avto se dobro pele tudi zato, ker je dost shujšal. No zdaj pa preden se pomaknemo še na druge sladke, pa tiste tri kisle, še par besed o tem avtu. Tole Astro poganja 1,6-litrski dizelski motor za avtomatski menjalnik. Vseh kilovatov je 100, to se pravi ne 136 konjev, že je pa zelo mehna. Ko sem se vozil umirjeno z največjo lahkoto 4.6, 4.7, mogoče 4.8. Če se ti bo mal bolj modil, bo šlo tudi do 5.5, 5.6. Če boš pa vozil normalno in tukaj se treba spomeniti, da z motorjem sodeluje samodejni menjalnik, bo pa poraba tam 5.0, mogoče 5.1. Ta druga ta sladka je pa motor. Jaz ne moram drugače reči, da je tale štirvalnik eden vidnejših menikov Oplove stroje gradne v zadnjih, kaj pa jaz vem. 15-ih, 20-ih letih. Ker če primerjaš tega dizla z Opelovimi starejšimi, stari. Mogoče se malo pretiran slišne, če rečem, da je Opel dizla naučil še petet. Ampak razlika je res velika. Ne samo, da je motor veliko tišji, tudi varčnejši je, kakor sem že omenil, pa tudi nasplošno je veliko bolj uglajen, bolj mirno teče, prožnost je večja, tako da vse skupaj vpliva na veliko boljšo izkušnjo. No zdaj pa vprašanje, a ste vi eden tistih, ki haubo položite na pa pritisnete, ali naredite takole. Tretja sladka je pa povezana z IQ-jem Astre. Samodejno zaviranje v sili, opozorilnik pred trčanjem, opozorilnik pred nenamerno menjavo voznega pasu, branje prometnih znakov. Veš takšnih in drugačnih aktivno varnostnih pomagal ima Astra in kup, zaradi radarjev pa kamere, ki jih uporablja. Tako da ja, avto je kar brihten. Peta in zadnja ta sladka je pa kakovost kabine. Vsega tega tukaj, pa vsega tega tam. Zato mi niti malo neroden poveja, da se Astra, kar se tiče ambientalne kakovosti, ergonomije in teh zadev lahko kosa z najboljšimi v segmentu. Ne gre za celotno izkušnjo, kako je kabina sestavljena, kakšen občutek imaš ti v njej, pa konc konca tudi kako ti lahko sodeluješ z omestnikom. Ljudje v avtomobilih preživimo ogromen časa. In kako se človek tukaj noter počutne, pa konc konca tudi kako dobro sedi, to so pomembne stvari. Peto sladko sem pa tudi kot peto sladko omenil že pred sladko kislih z Opel Zafiro v vlogu številka 203. Ha! Kje si ti? A se vid? Plavi se je pripelil, pa Kapetanovič z njim. Zdaj pa on star malo počakal, veš. Saša me je poklical, pa rekel, stari, stikaj bliz. Sem rekel, hvala, da sem. Pa rekel, ti odpeljal in pospešovanje z nami, zato da jaz to posnamem. Kaj pa, če bi po mami skočil, da gremo en krog?
Veš, če pa to ni definicija kratko, a sladko, pa tudi ne vem. Zdaj pa gre! Pa pa! Ok, kje smo ostali? Pri sistemu OnStar. Najlažje po mojem takole razumeti. Opel pravi, da je to en tak oseben pomočnik. Prek telefona recimo lahko spremljaš diagnostiko avta, koliko ima goriva, kakšen je nivo olja, če je odklenen ali zaklenen, lahko ga nadaljavo tudi odkleneš ali pa zakleneš. Ena stvar, ki je recimo mogoče, je klic v sili 24 ur na dan. To je tale tipka tukaj. V bistvu avto tako brihten, da če spozna, da si se zaletel oziroma če so se sprožili airbagi, on sam od sebe pokliče v klicni center, pa ne samo to, tudi sporoči, koliko velika je škoda, pa jasno tudi lokacijo. Lahko se pa poveže tudi s klicnim centrom, tako da pritisneš tipko on. Vidiš tole. On stvar, moj ime je Željko, kako lahko pomagam? Zdravo, tukaj je pa Ciril, jaz pa iščem Big Bang v Mariboru. Big Bang v Maribor. Ja. Bi vam rad sam povedal, da ko vam enkrat pošlje destinacijo, se bo klic avtomatično prekinil. Ja. Medtem, ko se prenaša na vaš navigacijski sistem, prosim, ne pritiskajte nobenih gumbov in pa seveda sedite na vodilu. Ok, zmenjeno, hvala lepa. Hvala, ker ste poklicali na stvar, lep dan vam želim. Ajde, čau, pojdi. Evo, in dela, čas prihoda. Čez 57 minut, razdalja pa 98 km. A veš, zato so take stvari dobre. Ok, zdaj pa veste, kaj je na vrst. Ta prva stvar, ki me malo moti, je preprosto dejstvo, da kaj ti rabeš zapret prtljažnik, je na voljo za roko samo vtor na desni strani. Pismo, veš, ne stojiš vedno tukaj, kaj zapiraš avto. Včasih si tudi tukaj. In pa valjda narediš to. Rezultat pa, če je avto osran, so srani tudi prsti. Ta druga stvar, ki mi je malo manj všeč, je pa preprosto dejstvo, da je preglednost iz tega avtomobila ni glih idealna. Za tretjo to kisto gremo pa kar nazaj k kufru, ampak opozarjam, da je ta zelo specifična, pa da mogoče druge ne bi motila. Mene malo moti, da je v kufru na voljo samo ena lučka, ne pa dve. Pač kufri so ponoči na taka zelo temna zadeva in ta druga lučka bi prav sedla.